Lep dober večer, drage gledalke in dragi gledalci. V tednu, ki je za nami, je v Zgornjesavski dolini vladalo zatišje, kar zadeva dogodkov. Tako boste v današnji kroniki tedna izvedeli, kako so z obiskom smučišč v decembru in januarju zadovoljni kranjskogorski žičničari, ter kateri zanimivi dogodki se v Kranjski Gori obetajo v prihodnjih dneh. Kranjska Gora se lahko pohvali, da je v letošnji sezoni eno redkih evropskih smučarskih središč, ki kljub zeleni zimi že od konca novembra obratuje na višini 800 metrov. Trenutne razmere so več kot odlične za pripravo umetnega snega. Ob našem obisku pa je bilo na smučišču kljub delovnemu dnevu zelo živahno. Ja, izredno smo veseli, da nam je bila narava vsaj toliko naklonjena, da smo imeli v zadnjih nekaj dnevih zelo nizke temperature. Sneg se je zelo lepo delal in smo ga naredili tudi nekaj na zalogo. Po zadnjem, jaz mu pravim, deževnem cunamiju, nismo res vedeli, koliko bo še ostalo od prejšnje snežne zaloge, tako da smo dopolnili to snežno zalogo in usposobili vse dele smučišča. Veseli smo, da smo v soboto odprli tudi dve vlečnici na našem priljubljenem družinskem smučišču Velika dolina v Podkorenu, tako da obratujeta tudi te dve vlečnici, Kolovrat in Bedanc, seveda tekoči trak za otroke, naša brunarica in pa seveda vsa ostala infrastruktura, ki spada zraven, tako da smo vsaj delno sprostili tudi smučišče v Kranjski Gori. Z obiskom naših smučarjev smo zadovoljni, moramo biti zadovoljni, tako da smo veseli vsakega smučarja, ki pride v našo Kranjsko Goro. Je pa seveda res, tako kot ste povedala, izredno veseli in ponosni na to, da obratujemo že nemoteno od 27. novembra prejšnjega leta dalje. In seveda do današnjega dne resnično nimamo ene pritožbe na temo urejenosti smučarskih prog, tako da se tudi sodelavcem najlepše zahvaljujem. Resnično smo naredili vse, kar je v naši moči in res je Kranjska Gora ena izmed redkih smučišč v letošnji sezoni, ki nemoteno obratuje na 800 metrih nadmorske višine. Kot je še povedala Klaudija Gomboc, so bili zadovoljni tudi z obiskom med prazniki in v času počitnic na Hrvaškem. Zanimivo je, da so se morali soočiti z dokaj nenavadno težavo. Seveda smo imeli problem, kot ga imamo celotno letošnjo zimsko sezono, prepričevati ljudi, da v Kranjski Gori resnično sneg je, kajti vemo, da je bila v tistem terminu vsa Evropa zelena in seveda s tem tudi Kranjska Gora. Je pa seveda res, da če uporabljaš moderne promocijske kanale, če resnično prepričuješ srcem in dušo vse turiste, ste po telefonu, da si lahko gledajo živo sliko in resnično smo v Kranjski Gori smučali, tako da so bili tudi v času božično-novoletnih praznikov, smo bili na smučišču dobro zasedeni. Je pa seveda res, da je to daleč od tistih norih zim, ko je bilo na samem smučišču v času zimskih sezon po 200 tisoč obiskovalcev. Čeprav tradicionalno v drugi polovici januarja obisk na smučiščih pade, smučarskega živžava ne manjka. Imamo ogromno šolskih skupin, ki preživljajo v Kranjski Gori šolo v naravi in pa seveda tudi športne dneve. Konec tedna pa organiziramo ogromno smučarskih aktivnosti oziroma tudi promocijskih akcij pri nakupu smučarskih vozovnic, tako da se trudimo, da se ob koncih tedna veliko dogaja, je seveda tudi menjava gostov in smo z letošnjo zimsko turistično sezono v Kranjski Gori kot smučišče zadovoljni. Z obiskom Kranjske Gore in okolice oziroma prireditev v Zgornjesavski dolini pa so zadovoljni tudi na kranjskogorski lokalni turistični organizaciji. Letos imajo veliko dela tudi pri velikih športnih dogodkih, saj sta se tradicionalnima pokalu Vitranc in poletom v Planici pridružili še dve tekmovanji za svetovni pokal, ki sta bili na sporedu prejšnji konec tedna, v smučarskih tekih ter v smučanju invalidov. Moram reči, da je Kranjska Gora v bistvu v enem vikendu gostila dva svetovna pokala, kar velik zalogaj, tako organizacijsko kot tudi promocijsko. Jaz mislim, da smo se za prvič odrezali kar dobro, se smo res napeli v bistvu sile vsi v destinaciji. Gledalcev je bilo kar nekaj, vreme nam je služilo,
Tako da mislim, da je to neka dobra osnova tudi za v naprej organizacijo takšnih podobnih dogodkov. Tudi sam termin je bil zelo koristen za samo Kranjsko goro. To je v bistvu termin, ko Kranjska gora ni najbolj napolnjena z turisti, z počitnicami in tako naprej. Tako da jaz mislim, da se pogovori pač tečejo v to smer, da se podobni dogodki organizirajo tudi v prihodnjih letih. Je pa res, ja, kot sama lokalna turistična organizacija smo bili udeleženi v bistvu pri organizaciji spremljajočega dogodka v Kranjski gori, Rock and Love, kjer smo pač gostili skupino Rock and Band in pa Aljo. Kljub mrazu je bil v bistvu obisk presenetljivo dober, res je bila dobra žurka, predstavljali so se nam tudi tekmovalci potem za nedeljsko tekmo, prišli so skoraj vsi zvezdniki, ki so nastopali na nedeljski tekmi, od Italijanov, Avstrijcev, Fincev, Švedov, skratka cela smetana in pa seveda tudi Slovenci in to so gledalci, ki so prisostovali prireditvi vzeli kot zelo pozitivno, tako da je bilo tako lepo vzdušje in upam, da se bo takih dogodkov zdaj v nadalje čim več odvil. Čeprav bosta naslednji večji tekmovanji šele marca, so priprave na nju v polnem teku. Planica in pa pokal sta pač tista smetana v zaključku zimske sezone. Tudi letos se nekako imamo v bistvu nekako že zaključene predpriprave za te dva največja dogodka v sami destinaciji. Pestro bo, tako kot pa vsako leto, Kumax Party, letos gostimo Dan D in pa skupino Midva. V času poletov v Planici bo pa prav tako v bistvu organizirano podobno srečanje. Žal se nam je omaknil eden od glavnih sponzorjev. Delamo se na temu, da pridobimo sponzorja, ki bo pokril ta dogodek v podobnemu deležu kot v preteklih letih. Kaže dobro. Tako da bo dogodek v organizirano v Kranjski gori podoben napram lanskemu letu. Dogaja pa se tudi na toplem, v dvorani Vitranc in Ljudskem domu. Obe dve dvorani lahko rečem, da zdaj kar pokata nekako pošivih, kar se teče teh dogodkov, kar nas v bistvu zelo veseli. Sploh Ljudski dom se mi zdi, da so zelo dobro sprejeli tako domačini kot pa tudi obiskovalci Kranjske gore. V mesecu decembru, ko smo nekako začeli v bistvu z samim izvajanjem programov v Ljudskem domu, je poleg kulturnega društva Josip Latežar tudi lokalna turistična organizacija organizira kar nekaj prireditev v sami dvorani in so bile vse res zelo dobro sprejete. Z istim tempom nadaljujemo tudi zdaj do konca januarja in pa potem v mesecu v februarju. To se pravi, kulturno društvo pač pripravlja svojo novo predstavo, trikrat da, konec meseca januarja, potem gostimo prek City teatra Selfie Butla, pa Nejca Šmita in tako naprej. Potem pa še nekaj večjih dogodkov, mogoče samo za informacijo, 13. februarja v dvorani Vitranc, Klapa in Trade. To mislim, da bo en tak zelo lep, prijeten večer in da gremo res tega mraza mečken v te tople ritme in pa zvoke. Potem malo za smeh 19. februarja v dvorani Vitranc gostimo Denisa Avdića. Z njegovo predstavo moški so z Marsa, ženske so z Venere. Pa potem, mogoče to je pa čisto neka taka sveža informacija, 4. marca v sklopu tudi pokala Vitranc in pa vsega tega dogajanja v času svetovnega pokala Mama Mia v dvorano Vitranc, prvič na Gorenjskem, sem zdi, da bo tudi to en tak lep dogodek, tako da mislim, da tisti, ki bojo obiskali Kranjsko goro, pa tudi sami domačini v mesecu, v februarju, v marcu ne bodo razočarani. Kot smo že omenili, v Zgornjesavski dolini v teh dneh smučarjev ne manjka. So pa poskrbeli tudi za ljubiteljice in ljubitelje smučarskega teka. Trudimo se tudi pri urejanju tekaških prog. V lokalni turistični organizaciji smo nekako financirali tudi nakup opreme za umetno zasnaževanje, tako da zdaj v konec tega tedna na področju Ponc oziroma na področju mejnega prehoda Rateče v Ratečah odpiramo tekaško progo za klasiko in pa skating v dolžini približno 2,5 km, ki je pa popolnoma umetno narejena. V bistvu smo naredili okrog 1200 kubikov umetnega snega. Podjetje Zvone Jereb je to razvozil preko 160 kamionov in mislim, da so se res fantje zelo potrudili, tako da vabljeni vsi pač ljubitelji teka, da obiščejo tudi tekaški center tako v Ratečah, kot pa tudi v Planici, kjer je pa sploh sam nordijski center vrhunsko pripravljen. Čas je, da pogledamo v prihodnji teden.
V sredo ob 17. se bodo na 10. redni seji sestali kranjskogorski občinski svetniki in svetnice. Na dnevnem redu imajo 6 točk. Med drugim bodo po skrajšanem postopku odločali o odloku o ustanovitvi javnega zavoda Turizem Kranjska Gora. Sejo boste lahko spremljali tudi v neposrednem prenosu na naši televiziji. V četrtek bo v Mladinskem centru na Jesenicah potekala delavnica na temo Evropska unija in možnosti za mlade. Rdeča nit delavnice bo predstavitev podpornega okolja za podjetništvo na Gorenjskem. Delavnica bo potekala med 9. in 12. uro. V Kosovi graščini na Jesenicah bodo v četrtek ob 18. odprli likovno razstavo akademske slikarke Vesne Čadež. V petek ob 19. bo v dvorani gasilskega doma v Gozdu Martuljku potekal redni letni občni zbor tamkajšnjega prostovoljnega gasilskega društva. Na zboru bodo pregledali delo v preteklem letu in se seznanili s programom dela za naprej. Zaslužnim članom in podpornikom pa bodo podelili priznanja in značke za dolgoletno delo. V Kajženkovi hiši v Ratečah bo v soboto ob 16. muzejski večer. Dialektologinja Jožica Škofic in geograf Klemen Klinar bosta predstavila rateški govor ob izidu novega slovarja. V Ljudskem domu v Kranjski Gori bo v soboto in nedeljo ob 19:30 na sporedu predstava domačega kulturnega društva Josip Lavtižar z naslovom Trikrat da. Tako to je bilo vse za danes. Hvala lepa za vašo pozornost in nasvidenje prihodnji teden.